V tem videovodiču o tem, kako spisati prodajno oziroma tako imenovano landing oziroma lepo po slovensko pristajalno stran za naše plačljive online programe. Naša prodajna stran je lahko v bistvu en tak naš dober prodajalec, ki dela za nas 24 ur na dan. Njena vloga je namreč, da naš program, pa ne gre to zdaj za spletni tečaj ali pa za e-delavnico ali pa mogoče za daljši voden coaching oziroma mentorski program, skratka, vloga spletne strani, torej te prodajne spletne strani je, da naš program predstavi z različnih zornih kotov in pa da pri udeležencih oziroma potencialnih udeležencih odstrani dvome, ki jih mogoče imajo glede udeležbe v našem programu in da predvsem, da pojasni izvedbo, torej na kakšen način se bo zadeva odvijala. Za prodajne vpise, za spletne izobraževalne programe seveda namreč veljajo majčkeno drugačne zadeve oziroma damo poudarke na druge stvari, kot pa če recimo prodajamo na spletni strani neke kozmetične izdelke ali pa karkoli drugega. Skratka, v temle videovodiču bomo naslovili točno te zadeve, ki so specifične za spletne izobraževalne programe, torej za plačljive spletne izobraževalne programe in kaj je tisto, kar naj bi takale prodajna stran nujno oziroma kaj je priporočeno, da vsebuje. Ok, preden pa zares začnemo, še 3 drobne malenkosti. In sicer prva stvar, predloga oziroma bom rekla, tale videovodič bo pokril opis prodajne strani. To se pravi strani, ki je namenjena prodajnim spletnim tečajem in delavnicam, skratka online programom, ki jih prodajamo in je za brezplačnike. To se pravi, če pa delaš brezplačen spletni tečaj ali karkoli drugega, je seveda majčkeno drugačna oziroma kar precej drugačna in smo to zadevo obravnavali v drugem videovodiču, to se pravi, poišči v spletni učilnici videovodič o pripravi predstavitvene spletne strani za brezplačnike. Druga stvar, videl boš različna poimenovanja v različnih sistemih, so različna imena, kako poimenujejo to zadevo in tudi bom rekla, te različni sistemi omogočajo različne gradnike, kako tako spletno stran zgraditi. Zdaj, imena, kot ti bomo najdli, so, ne vem, landing stran, torej pristajalna stran, course page, sales page ali karkoli. V temle videovodiču se bomo mi posvetili predvsem izgradnji vsebine. To se pravi, ne bomo se zdaj posvečali tehničnemu delu, pa temu, kako to zgradimo, tako da je v bistvu v resnici vsem, kateri sistem imaš, pa kateri sistem uporabljaš, skratka, gre pa za isto stvar. In pa še tretja stvar, ki bi jo rada poudarila, je pa to, da landing page oziroma ta prodajna stran ne bo kar čudežno prodala. To zdaj bom rekla čisto po domače, pomeni, da nima toliko teže, kot jo tej prodajnim stranem mogoče kdo pripisuje. Tako da upam, da vam, bom rekla, odstrani malce tistega bremena, da ni treba, da je čisto popolna. Velikrat je samo pika na i. To se pravi, nekdo, ki vas spremlja dlje časa, bo ta prodajna stran mogoče za njega samo dodatno pojasnilo oziroma pomagalo pri odločitvi za nakup oziroma za vpis v vaš program. Je pa odločitev za nakup v spletnem izobraževanju velikokrat sestavljena iz večjih faktorjev. Od, ne vem, časa, prave oblike izobraževanja, prave cene. Skratka, lahko narediš v bistvu na landing strani vse popolno, pa oseba na koncu koncev ne bo kupila, kljub temu, da je vse, bom rekla, pač, da so res totalna perfekcija, ampak do nakupa strani pač določene osebe ne bo prišlo, ker so pač neki drugi faktori niso pokriti v tem momentu, v tem trenutku. To lahko pomeni, recimo, ne vem, ni ta prav čas v smislu, ne vem, da če imaš voden program za 3 mesece, mogoče v teh 3 mesecih ta oseba ravno nima časa, da bi se vključila v tak program. Ali pa imaš landing page, na katerem prodajaš e-delavnico v živo, pa je to termin, ki stranki ne ustreza in podobno. Skratka, landing page ni tista, bom rekla, stvar, ki bo odločila, lahko pa pomaga pri odločitvi. In gremo v akcijo. Zdaj, jaz sem pripravila predlogo, to se pravi, v Wordu sem, to, kar bomo šli čez, bo prikazano na Wordu in v Wordu imaš, bom rekla, lahko pač si potegneš dol, sem dodala zraven v spletno učilnico, si preneseš to predlogo in pišeš z mano. Zdaj, delali bomo na ta način, da bomo šli čez celotno predlogo,
točko za točko in jaz predlagam, da v bistvu vmes kar ustaviš in si zapišeš kakšno idejo. Ni treba, da je mogoče zdaj v tej fazi, bom rekla, čist spisano, čist tekoče spisano, lahko so samo, bom rekla, neke oporne točke. Ko dobiš, bom rekla, idejo ob moji razlagi, dobiš neko idejo, kaj bi tam bilo smiselno povedati, pa si zabeležiš. Poudarek pa tukaj še enkrat delamo torej na pisanju, poudarek bo na pisanju, tako da v bistvu tehnični del kreiranja take strani je enak kot za brezplačne programe in smo ga torej pokrili že v video vodiču kako kreiramo predstavitvene programe za brezplačne programe, tako da si lahko še tam dodatno zadevo pogledaš. Kot že parkrat rečeno, velik poudarek bomo v tem video vodiču dali pisanju, torej kako marketinško zapeljati predstavitev, torej delali bomo predvsem na tem marketinškem mindsetu, kako narediti predstavitev našega online programa in pa kaj zapisati, torej kaj je tisto, kar je posebno za online programe v primerjavi z nekimi drugimi tipi izdelkov. Zdaj še enkrat ne spomnim, to varianto pač čisto z tehničnega vidika, če gledaš tale video vodič v spletni učilnici, lahko video predvajaš tudi izven spletne učilnice, tako da boš lahko zadevo delal skupaj z mano, skratka pišeš lahko direktno na predlogo, video se ti pa takole predvaja, kot je prikazano tudi na ekranu. Pomembno pa predvsem to, da najprej pišemo na papirju, potem gremo šele postavljati v sistem, ker drugače nas lahko tehnične rešitve zmedejo, zavedejo, skratka se potem začnemo bolj ubadati s tem, kako bomo to postavili, kakšen gradnik bomo uporabili, na kakšen način bo to vizualno narejeno, manj pa z vsebino. Tako da je pa to tudi ena od stvari, ki jo lahko damo outsourcati, kar pomeni, ti lahko zdaj tole spišeš sam na papirju in potem daš, bom rekla, da ti naredi nekdo drug. Če potrebuješ pomoč pri tem, se lahko tudi obrneš seveda name in te usmerim na, bom rekla, na asistenta. Takole, to je bil en kratek uvod v to, kaj se v spletnem hubu za spletne edukatorje dogaja ta teden. Torej, celotna video lekcija, celoten tak mini trening, tam nekje v obsegu pol ure, če se tudi lotaš zraven in preizkušaš zadeve, te torej čaka v članskem programu Spletni hub za spletne edukatorje, kjer v bistvu vsak teden posvetimo, bom rekla, pol ure ali pa recimo eno pedagoško uro na teden posvetimo eni majhni zadevi z področja spletnega poučevanja, to je od video lekcij, izgradnje spletnih tečajev, do zoomanja, do orodij z področja edo-marketinga in edo-biznisa, spletnega edo-marketinga in edo-biznisa in tudi spletnim učilnicam in različnim, bom rekla, orodjem in tehnikam, kako uspešno in učinkovito moderiramo online programe. Poleg tega imaš v spletnem hubu za spletne edukatorje dostop pa tudi do celotnega spletnega tečaja, spletni edukator, ki pa v bistvu predstavlja osnovo za vse tiste, ki želite se naučiti izgrajevati spletne tečaje, čisto od ideje do izvedbe, oziroma za tiste, ki jih že izgrajujete, da lahko majčkeno pobrskate, kako jih si še olajšate svoje delo, oziroma kako še izboljšate oziroma naredite spletne tečaje bolj učinkovite. Tako da, celoten video trening torej na voljo v spletnem hubu za spletne edukatorje.